Samo gledajte pribavku. Na svetvite spustila megla. Samo pogledajte dolino. Megle, samo pogledajte jesenska megla. Sam manjka še nam, da bi v 5.13. pa popolna. Se veste, 5.11. Grozljivke pa to, ne? Danes je 5.65. Kot pri Bavčku. Se nam ustavljamo. Da vam pokažem. 5.60. Opa! Poglejte. Dva pisančka, bo kilo pa pol. Poglejte da von. Pa krompirče na koški se narezam, pa to je neverjetno. Pa kje drugod kot pri Bavčku? Temperatura prava, korišče, laufa, vse laufa. Opa! Daj pa, 5.60. Poglejte to. Poglejte to. Samo poglejte. Carsko meso. Poglejte. Poglejte telječe kračke. Poglejte to. Kako to mehko. Samo poglejte. Samo poglejte. To je neverjetno. Poglejte. Omakca. Poglejte. Izvrstno. Izvrstno. Fascinantno. No. Zdaj pa. Kje smo? Pri Bavčku. Na dobro zabavo se veste, kje se naročite. Moja najbolj znana telefonska številka je 041 310 006. Eno pa čezbovno, preholi čezbovno, to je pri Bavčku. Sledite me v vseh socialnih omrežjih. Poglejte, megla, seveda, nad meglo je črnina. Jutri zjutraj imamo modrina in tako naprej. Pojdite, korišče, žerjavce polno. Danes je tudi roštilj pev. Danes bo tudi roštilj, tako da ni straha. Se veste, zdaj pa nazdravimo slovenski ptiček, samo pri Bavčku. Nazdravje slovenski ptičkam, samo pri Bavčku. Pa to je neverjetno. Nazdravje slovenski ptiček, samo pri Bavčku. Poglejte, kakšna lepa barva, ampak je fenomenalna. Danes mi je vidiko d.o. prišla nova kolekcija majc. Ful tak je, ta prava barva, zažigalne. Se veste, kdo je v Sloveniji en jedini kralj podpek. Vse je pristno, pogledajte jesen. Pri nas skozi pečemo, ni važno, kaj dež pada sonce, ni važno. Skozi. Zdaj pa kdo je in opa! Opa! Pa to je neverjetno. Pa to je samo pri Bavčku. Pa se vidimo še naprej pri Bavčku.